Gledate Temo dneva na Novi24 TV. Z vami je Aleksandra Jug. V Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije zadovoljni z rešitvami, ki jih prinaša zakon za omilitev posledic dviga cen energentov v kmetijstvu in gospodarstvu. Nadaljevali bomo o predsedniški kampanji, odstopu Marte Kos, načinu Nataše Pirc-Musar in možnostih Anžeta Logarja. Lepo pozdravljeni. O novem zakonu, ki ponuja rešitve za gospodarstvo in kmetijstvo ob dvigu cen energentov, je poslanec opozicije Jože Horvat povedal, da je premalo transparenten in da zavaja. Celotno slovensko gospodarstvo bo prejelo le 40 milijonov evrov pomoči, pri tem pa se vlada sklicuje na evropske omejitve. Začasni okvir Evropske unije ne določa okvirja v višini 30%, kot trdijo vladni predstavniki. Ta omejitev je postavljena zgolj za pomoč energetsko intenzivnih podjetij. Torej je vlada namenila manj, kot bi lahko. Gospodarstveniki so se s predstavniki vlade in premijejem Golobom srečali danes, mi pa smo se pozanimali, kako so zadovoljni v kmetijstvu. Pogovor s predsednikom Kmetijsko-gozdarske zbornice Romanom Žvegličem smo posneli v prostorih zbornice. Kako ste v Kmetijsko-gozdarski zbornici zadovoljni z rešitvami, ki jih prinaša zakon za omilitev posledic dviga cen energentov v kmetijstvu in gospodarstvu? Ja, zadovoljni smo v toliko, da se je naknadno skozi amandmaje vključilo v ta zakon tudi tisto kmetijsko proizvodno, ki ne raste samo na njivah in travnikah, ampak se seveda goji v steklenjakih, kot so ribogojci ali pa recimo tudi kot rejci perutnine, za katero uporabljajo se prav veliko energije. Ne? Res je, da je ta zakon zdaj omogoča pomoč samo tistim kmetijskim subjektom, ki so registrirani kot samostojni podjetniki ali družbe za omejeno odgovornost ali delniške družbe, ne pa se pravi za kmetije, kot so fizične osebe in za dopolnilno dejavnost. Tako da zdaj iz tega dela smo zadovoljni, da smo jih sploh nekaj vključili, kajti par dni pred sprejemom tega kmetijskega sektorja ni bilo zraven v tem delu. Nismo pa čisto zadovoljni, ne, ker moramo zdaj narediti analizo, koliko je pa teh kmetij, ki imajo kot fizične osebe, pa da bi bile tudi potrebne te pomoči, kar se tiče energije. Višina izplačane pomoči upravičencu je odvisna od deleža, ki ga predstavljajo pri njegovem delu stroški energije in v njegovih poslovnih odhodkih in od višine čistih prihodkov od prodaje. Se vam zdi to pravično? Veste, razdelitev, ne, je vedno, bom rekel, lahko pride mejna. Ne. Za nekoga je v redu, za nekoga ni v redu. Ne. Vendar jaz mislim, da je prav, da če si imel povečane stroške, da si upravičen do povračila dela stroško, če seveda jih nisi imel, na tem področju govorimo o energijo, potem pa je tudi prav, da ne dobiš nekaj, kar nisi upravičen. Nadomestilo bo prejelo 56 upravičencev kmetijskih gospodarstev in 11 tisoč čebelarjev po 5 evrov na čebeljo družino. Kako to komentirate? Ja, to pa ni iz tega zadnjega zakona, to je pa že iz prejšnje uredbe za pomoči kmetijstvu in čebelarstvu. To je že v bistvu letošnje leto zaradi druga pomoč za slovensko kmetijstvo. Prva je bila izplačana v mesecu aprilu. Sredstva v bistvu po hektarju, 64 evrov za hektar ornih površin, 30 evrov za hektar travinja in trajnih nasadov. To naj bi šlo predvsem zaradi visokih cen mineralnih gnojil. Sredstva seveda niso ne vem kako visoka, da? Vendar je potrebno pač povedati, da je to že za to moč je druga pomoč. Ne? In odvisno seveda od kmetije. Ne? Tisti, ki ima veliko hektarjev, dobi nekaj več, ne? Vendar ima tudi več stroškov. Sicer pa se je vlada odločila, da bo odkupila žito v luči pomanjkanja pšenice na svetovnih trgih in sicer kmetovalci pravite, da je ustrelila mimo. Zakaj? Ne, zdaj,
vlada je dala... Napovedala ukrepe in sicer... Ne, vlada je dala, se pravi, tender ali pa, kako bi rekel, javno naročilo za odkup pšenice, ki pa je bil seveda pripravljen, bom rekel, malo pozno, kajti takrat je bila, ki to vlada sprejela, že požeta in spravljena skoraj vsa pšenica. Tako da po nam znanih informacijih od kmetov direkt, pa tudi vlada nima nekih kapacitet tega, bom rekel, prevzema. Pač mora rabiti posrednika, ne? Ni bilo odkupljene pšenice. Ne? Se je pa večina slovenskih kmetov prodalo pšenico slovenskim odkupovalcem, se pravi predvsem tem mlinsko-predelovalni industriji in je ostala v Sloveniji. Ne? Kako komentirate izjavo predsednika vlade Roberta Goloba, da bi se morala Slovenija počasi odmakniti od živinoreje in da bi ljudje morali jesti manj mesa? No, gledajte, zdaj, jaz upam, da so tisti časi, ne, ko nam bodo določili, kdaj naj kdo kaj je, malo manj. Ne. Zdaj, kristijani vemo, kdaj ne jemo meso, ne, to je v glavnem v petkih. In jaz mislim, da bo tako tudi mogli ostati. Druga stvar pa se pravi, kar se tiče preusmeritve, ne, je pa stvar ni tako enostavna. Ne. Pavšalno je to lahko reči, vendar moramo vedeti, da glavnino Slovenije pokriva jo travinja in da na travini pač lahko imaš samo travo jede živali. Ne. In v teh hribih, v težki zemlji, seveda, ker niti ni strojne obdelave možne, se težko prideluje kaj drugega, kakor živinorejo. Ne? Sploh pa, če si odvisen od kmetijstva, ne? Če nimaš drugih virov prihodkov, pač moraš poskrbeti za svojo ekonomsko prihodnost. Ne? Tako da veliko manj živinoreje bo v Sloveniji težko, ne? Pa tudi nasploh v Sloveniji imamo izredno nizko obremenitev živali po hektarju, se pravi manj kot en GVŽ po hektarju, na Nizozemskem je to recimo 5 in več, ne? Tako da nam v končni fazi potem celo manjkajo, bom rekel, teh hranil živalskega izvora, ki jih seveda potrebujemo za gnojenje in za obdelavo tal. Napoveduje se nam težko leto glede prehrane in glede energentov. Kaj napovedujete v kmetijstvu? Zdaj, težko leto vsekakor. Mislim, da nas kmete predvsem čaka eno najdražjih jesenskih setev, pa ne samo najdražje, tudi vprašanje, kako bomo tehnološko jo lahko speljali, kajti sploh ne vemo, ali bomo na voljo dobili dovolj kvalitetnih semen in, bom rekel, dovolj mineralnih gnojil. Poraba mineralnih gnojil v Sloveniji v zadnjem letu drastično pada, kajti mineralna gnojila so se podražila še bolj kot plin. Druga stvar pa je, da seveda te petrokemične tovarne, ki izdelujejo v Evropi mineralna gnojila, v glavnem na ukrajinsko-ruski surovini tem rudnin, ne, ne vemo, če bodo sploh začela delovati. Ne. Tako da problem bomo imeli seveda potem drugo leto, ne, z nižjimi pridelki, z posej verjetnosti z manj posejanimi površinami, ne? Pa tudi z zdravstvenom varstvo teh rastlin. Tako da za kmetijstvo bo izredno naporno leto, tudi iz tega bom rekel, kako kaj kmetu svetovati, kaj posejati in ko boš posejal, kako vzdrževati to, ta pridelek do spravila. Hvala za ta pogovor. Hvala vam za povabilo. Če je anketa Mediane merila prednost Pirc-Musarjeve pred Logarjem, pa javnomnenjska raziskava agencije Parsifal kaže drugačno stanje. Za predsednika republike imata namreč skoraj enako visoko podporo. Nataša Pirc-Musar 26,8% in Anže Logar 26,5%. Sledijo ima Alojz Kovšca 3%, Vladimir Prebilič 3%, Ivo Vajgl, Sabina Senčar in Nika Krajn.
mejnik. Neodločenih Slovencev je 31,4% anketiranih. Slovensko javnost je z izstopom iz kampanje presenetila Marta Kos. Še vedno odmeva tudi dopis, ki ga je Nataša Pirc-Musar poslala državnim organom, da svojim službam posredujejo naslov njenega volilnega štaba za zbiranje podpisov. In to so tudi naredili. Je to še ena od nepravilnosti Nataše Pirc-Musar na volitvah za predsednico države? In kot je dejala kandidatka za predsednico Nina Krajnik, kdor si želi na nepošten način priti do funkcije predsednika države, si tega mesta že po najosnovnejših etičnih merilih sploh ne zasluži. Predsedniško kampanjo bo komentiral profesor in analitik Matevž Tomšič. Lepo pozdravljeni, gospod Tomšič. Najprej bi vas vprašala, kako ocenjujete ta dva mandata predsednika Pahorja? No, tukaj bi zanj vendar lahko rekli, ne, da kljub temu, da je njegov politični pedigre dost prepoznaven, se je bil konec koncev predsednik stranke, predsednik vlade, pač vodil neko vladno koalicijo, ne, da je vendar poskušal presegati to svoje, ta svoj strankarski milije oziroma vezanost snaga. Ne, ne. On si je vsaj prizadeval si je ne, nekako se ukvarjati s tistimi temami, ki so relevantne za ne samo za njegove volivce ne, ali pa ne samo za privržence levih strank, ampak nasplošno za vse državljane. Tukaj je nedovoljno skušal biti inkluziven, ne, da je prisluhnil različnim segmentom družbe. Ne. Tukaj pri njemu lahko rečemo, da je bil precej drugačen kot recimo njegov neposredni predhodnik, ne, ki je deloval izrazito strankarsko, izrazito nekako dost ideološko zamejeno, ne, ker se je dejansko, ki je naslavljal zgolj nekako svoje volilno telo. Medtem ko Pahor je to skušal vendarle presegati. Ne. Včasih mu je to uspevalo, včasih ne, ampak ja, nikakor pa mu ni mogoče odrekati neke pripravljenosti, ne, da bi bil, kot se nekako tako popularno reče, ne, kar včasih zveni že kot fraza, da bi bil predsednik vseh Slovencev. Kako pa ocenjujete trenutno predsedniško kampanjo? Pa dobro, sej, čisto zares se še ni začela, ne, konc koncev kandidati zdaj zbirajo podpise, mislim, da so skoraj vsi nekako napovedali, da bodo kandidiral s podporo volivcev. Raznalo iz Žakovšce. Oziroma tako, ja. Ne, in ja, ne, zdaj so še v tej prvi fazi. Ne, zaenkrat se kaj bistvenega ni zgodilo, ne, razen odstop ene od kandidatke največje vladne stranke, ki pa je nekako v bistvu se umaknila še preden je dejansko izpolnila pogoje za to, da bi kandidirala, se pravi, preden je zbrala podpise. Ne. To je edino tako, zaenkrat bi rekel, bolj markantno dejanje. Ne. Drugač pa, kaj posebenega nismo opazili. Seveda so letijo obtožbe ne, na zdaj enega, zdaj drugega kandidata, ne, ampak ja, to je nekaj precej normalnega. Pa mislite, da je Marta Kos odstopila, da bi se glasovi na levi ne tako delili? Mislite, da je bil to razlog? Jaz mislim, da to ni glavni razlog, ne, ker konc koncev ne, tukaj vemo, da pač v primeru, da v prvem krogu volitev en kandidat ne dobi absolutne večine in potem še drugi krog. Ne. In zdaj, glede na sedanjo situacijo, je zelo malo verjetno, da bi en sam kandidat dubo večino že v prvem krogu. Ne, in da tudi, recimo, potem takom v drugem krogu, ne, do katerega bo zelo verjetno prišlo, bi se glasovi nekako koncentrirali. Ne, se pravi, da če rečemo, da so zdaj glasovi predvsem na levem polu dosti razpršeni, ker je veliko kandidatov, ne, pa tudi bili sta dve dosti močni kandidatki, ne, dokler ni Marta Kos izstopila, ne, ampak do te koncentracije bi vendar lahko prišlo potem v drugem krogu. Zakaj pa je odstopila po vašem? Jaz bi rekel, da predvsem zato, ker se je izkazalo, da ima relativno mehne možnosti, da pride v drugi krog in tudi nekateri pomembni centri moči na levici so ji odrekli podporo. Ne. Predvsem je tukaj predsednik Milan Kučan, bivši predsednik Milan Kučan, tisti, ki nekako je podporil drugo favoritko na levici. Ne gospod Kos, ne, in to je po moje zanje bil nek kar velik šok. No, ja, in potem je očitno ugotovila, ne, da v tem, cimo,
v zaledju, no, leve politične opcije, preprosto uživa premalo glasov. Ne, tudi so bile določene zgodbe, ki so se pojavile, ki so jo prikazali v dosti slabi luči, recimo tam o neki očitki sodelovanja z bivšo komunistično tajno policijo. Ne. In ja, po mojem tukaj preprosto ocenila, ne, da bo za njen imidž najbolje, da se pravočasno umakne, če ne bi se nekako lahko to nekaj mi reblamirala. Zdaj imamo na vrhu dva kandidata, Natašo Pirc-Musar in Anžeta Logarja. Nataša Pirc-Musar si je kar nabrala nekaj grehov, ne, ki očitajo mediji in drugi, recimo Tomaža Vesela združila s svojim možem, da bi v medijih, da bi si kupila medijski mir, mogoče ravno tako, kot je očitala drugim, da počnejo. Potem očitajo jih bogatstvo, ne vem sicer, če je to za očitati predsedniku, ampak prestižna limuzina Rolls Royce, nekdaj v lasti britanske princese Aleksandre, pa en kup dragih nepremičnin, ki jih geodetska uprava prikazuje dosti cenejše, kot so v resnici. Torej, kdo je Nataša Pirc-Musar? Bo premagala te obtožbe? Bo šla čez? Dobro, nekateri očitki so bolj drugi, manj utemeljeni. Ja. Ne? Recimo, če ste izpostavili to premoženje, ne? Tukaj te očitki bi rekel, da sami po sebi niso nujno, nima nujno neke teže. Ne? Ker konc koncev tukaj treba najprej vedeti, a je to njeno premoženje? Ali je to premoženje njenega soproga, ki je, vemo, da dosti uspešen, bogat človek, ne, da bi bil pač uspešen poslovnež, ne, in tudi če bi se skazalo, da je to njeno premoženje, ne, to samo po sebi ni nič problematičnega. Če je do tega premoženja prišla na nek zakonit in, recimo temu, legitimen način, ne, potem to ni je vseeno, v kakšnih avtomobilih se vozi, kakšne nepremičnine poseduje, ne, to bi rekel, da je precej nerelevantno. Če pogledamo recimo ameriške predsednike, ne, tam praktično vsi so bili dosti premožni, preden so postali predsedniki. V Sloveniji je kar greh biti premožen, ne? Ja, kakor za koga, no. Ampak ja, jaz v tem ne vidim nobenega problema, no. Ampak ja, druge te očitki so bolj utemeljeni, sploh ta v povezavi z mediji, ne. Tukaj je delovalo nekako kot precej kot nekakšno sprenevedanje, to, da je ona se poskušala prikazati kot tista, ki je nekako medijsko zapostavljena. Ne? Čeprav vemo, da gre za bivšo novinarko, ki ima še vedno dobre povezave z mediji, ne? In so ji bili mediji praviloma relativno naklonjeni, ne? Vsaj večinski mediji, ne? In tukaj malo potem nenavadno deluje, da recimo ona očita, da nima Anžetu Logarju, kako da ima on za sabo svoje medije, ne, svoj medijski konglomerat, tukaj tudi vašo televizijo, seveda mislila, ne, ona pa ne, medtem, ko vemo, kakšen je domet teh, recimo, v narekovajih rečeno, SDS-ovih medijev, ne, pa kakšen je domet tistih medijev, ki stalno ob vsaki priliki protežirajo kandidate leve opcije, ne, in za katere smo lahko prepričani, da če bosta prišla Anže Logar in Pirc-Musarjeva v drugi krok, da se bojo na njeno stran postavili. Ne? Govorimo o teh osrednjih medijih. Tako da tukaj neko njeno, kako bi rekel, postavljanje, da se postavlja vlogo žrtve, ne? Tukaj deluje predvsem deplasirano. Pa bodo mediji govorili predvsem o njiju, bodo spet ostali kandidati odpadli iz, govorimo o teh mainstream medijih. Ja, določeni kandidati vedno odpadejo. Ne? Tisti, za katere se že na začetku pokaže, da nimajo nekega potencijala, ne? da so bolj odločili za kandidaturo, pač iz takšnih ali drugačnih razlogov, mogoče tudi zaradi nekaj, da smo samo promocije. Ne? Ja, ti medije vedno posvečajo manj pozornosti, tako kot na parlamentarnih volitvah manjšim strankam posvečajo manj pozornosti kot večjim strankam. To je pač nekaj normalnega, da mogoče lahko rekel, da to ni pravično kdo, ampak ja, tako pač je. Ne? Mediji bojo največ pozornosti namenili tistim kandidatkam in kandidatom, ki bojo imeli največje možnosti, da pride v drugi krok in potem posledično kasneje zmagajo. Anže Logar se predstavlja kot igra na noto predsednik vseh, tudi od stranke, mislim, da se je malo distanciral v ta namen. Mu bo uspelo, ga bojo ljudje začeli gledati kot tako predsednik. No, tukaj ima Anže Logar vsaj izhodišču neko težavo, bi lahko rekel, ne, ker je vendarle zelo viden, jasno strankarsko profiliran. Konec koncev je poslanec
je bivši zunanji minister. Ne, da to, tukaj težko rečemo, da je on zdaj nestrankarski ali pa da je ne, nadstrankarski. Ne, tako da tukaj je to lahko v izhodišču težava, ne, vendar pa on deluje, kako bi rekel, dosti umirjeno. Ne, nima nekih, recimo temu, radikalnih stališč. Ne, tudi v javnosti se ne oglaša po nepotrebnem, ne, nima kakšnih ekscesov z raznimi javnimi zapisi. Ne, tako da to je zanimivo, glavnem, kar mu zdaj očitajo, mu očitajo dejanja, ki niso njegova. Ne, da mu mečejo recimo naprej strankarski pedigre, ne, se pravi to, kar je počela stranka, ali pa to, kar je počel predsednik stranke, ne, ne pa to, kar je on osebno počel. Ne, tako da tukaj ja, ne, za neko, kako bi rekel, držo, ne, ki bo dosti umirjena, hkrati pa vendarle odločna, ne, pač vendarle, da bo odločno zavzel neka stališča, ne, pač vendarle lahko računa, ne, na nek solidnik, dosti dober rezultat, ne, čeprav ja, kot rečeno, ne, to strankarsko obeležje, ne, strankarsko pripadnost mu bodo nasprotniki ves čas nekako metali naprej, kot se temu reče. Še zadnje vprašanje, kaj napovedujete? Napovedujete drugi krog, kdo bo prišel van in mogoče celo, kdo bo zmagal po vaše? Dobro, jaz mislim, da je zelo velika verjetnost, da se bo zgodil drugi krog. Ne? Tudi zelo verjetno bo sta van prišla ta dva kandidata, kandidatka in kandidat, ki sta zdaj na vrhu vseh anket. Glede končne zmage si pa ne bi upal napovedati. Hvala lepa za ta pogovor. Hvala vam. Hvala za pozornost, draga gledalke, dragi gledalci. Pridružite se nam tudi jutri ob istem času. Lep pozdrav.